Zdravo, Urška tukaj. Danes imam za vas novoletni koktejl z džinom in peninom. Najprej si pripravimo kozarce. Tukaj imam že bezgov sok, ki sem mu dodala malo limetinega soka. Še sladkor rabimo. Zdaj pa gremo na koktejl. Za koktejl potrebujemo malo ledu. Bezgovega soka, malo limete in pa veliko džina. Se pa dobro pretresemo. Nalijemo v kozarce, potem pa dodamo še penino. In za barvo lahko dodamo še malo limete. Čin, čin. Srečno novo leto, pa veliko uspehov.